Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni. Danes imam veliko zvezdo na obisku na Klepetu. Veliko zvezdo. Človek mnogih dejanj in mnogih modrosti tega sveta, Ranko Babič. Živjo. Mislim, kakšna je betona pamet. Ja. To bi, a ne? Vsak dan. Kdo bi? Ne bi. Ja, kad se zjutraj zbudiš, da ti Nataša reče, dobro jutro, moja velika zvezda. Okej, to bi bil zelo en tak rdeč alarm. Kaj, da kdo ni tableta vzil? En mu se strgal. Ne bi se varen ga počutil zraven take žene, če sem čist iskren. Ja, verjamem. Ranko, 10 let nazaj točno sva mi dva delala skup. Ja. Za kratek čas imava tudi fotografije. Lej, pogled, se spomneš tega? Pogled tvoj izraz. Sem res! To je takrat si ti... Glej, kakšna si bila. Oh my god. Ja, verjamem. Tole zelo. Da, pa tudi jaz nisem bog, znaš ta. Ampak se spomnim, kad si Kačo prinesla noter v studiju. Dej, pobožji, Kačo. O, ej, prav spomnim se. Ja, pa sve smo videli tvoj pogled. Dej še enkrat, prosim, pogled ta svoj pogled. Ja, nisem nič igral, ja. Ja, to se pa... Kjeri? Bravo! O, moja dana. Se pravi, da zdaj ti je bolj všeč moja frizura, kot prej. Ej, zdaj si ful lepša, kot bila prej. Ja, veš, kako je, ne? Veš, moraš biti lepši, če hočeš na televiziji delati. Če hočeš na radio. Ja, na radio je bilo vsem, ja. Ja, ja, tam je vsem. Vse, kaj bi ljudje videli te radijske obraze, ki rečejo, jo, kako je simpatičen glas, pa kaj videl radijski obraz od dostih spikerjev, hitro ta tudi glas ne bil več simpatičen, ja. A se ti spomneš, da sva mi dva kak mesec, dva delala skupaj, pa nekako niso več hoteli, da delava skup? Ja, spomnim se, da jaz sem bil dejansko, vse skup sem bil pol leta, ampak nisva, na začetku itak nisva bila skupaj, no potem sva pa parkrat imela, ja, en mesec pa pol je to vse skup trajalo. Pa so ugotovili, da ni najbolj dobra ideja. Ja, ne moš verjeti, da... Ne moš verjeti. Eš kaj najbolj zanimljiv? Najbolj zanimljiv je to, da mi dva sva bila skenslala na podlagi tega, kaj sva delala to, kar danes Radio 1 dela in so kao, wow, koliko smo mi najjači. To sem videl že takrat, se zaparkavala v etru, govorila vederije o seksu, zajebancija, gordol in je bilo too much. Prav spomnim se, da sva bila obršena. Mene so odpustili z izrekom, glave, ki štrlijo, letijo. Letijo. Ampak kakorkoli drugi cajti so to. Ja, jaz več nisem mogel zjutraj vstajati, tako da mene niso še skenslali, jaz sem še en cajt ostal na radiju, pa sem pa videl, da to ni za me. Dolgoročno se ne bi videl, tudi to vstajanje. Pa prelep si, no, Ranko. Prelep sem. Ti si prelep, da bi na radiju vstal. Ti si prelep, pa dobar. Ne, na tistih slikah, ampak zdaj pa. Hvala za tvojo iskrenost. Ta je bila zmeri temelj in osnova najnega razmerja. Lepe spominjam, no. Najprej mi tole povej. Povej. Najprej moška copata. Ej, ful dobra predstava. Res, dejansko taka iz vsakdanjega življenja. Zdaj imaš pa tole... Krizo srednjih let. Ta pa pravi, da je še boljša, kot moška copata. Misliš, da je boljš imeti krizo srednjih let, kot biti moška copata? To bi rekla, da ja. Ne, lažje, ne, lažje biti moška copata, kot pa imeti krizo. Čeprav, okej. Pravijo, ja, pa ne moš imeti krizo srednjih let, se niso v srednjih letih. Kdaj so srednja leta? Če živim do 80, ga v poprečju, 80 deljeno z 2 je 40. Ja, sorry, Ljubček, imaš nizka pričakovanja. Mislim, lažje je bilo biti moška copata. Ampak, okej, štekam, da, mislim, ti itak iz svojega življenja jemneš stvari, to je dejstvo. Ampak, mislim, valjda nisi v krizi srednjih let. Pa gremo reči tako, da imam probleme srednjih let in da te problemi, če se ne bom začel ukvarjati z njimi in jih rešvati, definitivno bojo prilezali do krize. Tako da, če so zdi natančno, imam probleme srednjih let, pri nekaterih segmentih sem že kar v krizi, tako da ja. Glej, kar drži, no. Lej, jaz veš, da... Zmer že 10 let, zmer me lahko pokličeš za vse težave, ki jih imaš, pa še enkrat me nisi. Ampak vendarle sem ti pripravila eno izjavco, doktor Perko, doktor Andrej Perko, o tem, kako so današnji moški pa te scene. Da najprej te copatke obdelava,
a veš, iz strokovnega vidika, a ne? Ja. Pa bova šla pa še za dvig plodnosti in libida, če ti kaj zmanjka tukaj. Predo? Dajmo pogledati, torej, doktor Perko. Da moški copata, se pravi kastriran moški, bi temu lahko rekli. Kastriran moški? Seveda, ki ne zna svoje uveljaviti tistega, kar je prav, tega moralnega, prostega, govorimo bolj o moralnem. Ne zna uveljaviti, ali mu ni dovoljeno? Pač ni dovoljeno in on to dopusti. Se pravi, pravi moški, se pravi, pravi ne tudi ženske, ne, na primer, se ne da teptati. Se pravi, da te nekdo hodi po tebi, ali je to žena, ali je to šef, ali je to ne tako naprej. Si korekten, ponosen in tako naprej, nekje strukturiran tako, da tega ne dovoliš, preprosto ne dovoliš. In tudi mož svoji ženi ne dovoli, da ga napravi za copato. Se pravi, da jo ustavi tam, ker presega svoje meje in vstopa v ta njegov svet in ga urejati začne na ta način. In mnogo moških seveda je tako. A, si slišal? To so bile pa kar močne direktne izjave. A ti dovoliš komu, da hod po tep, da ti serije po glavi? Pa dobro, se dovoliš. Kaj je največji problem današnje družbe? Da ljudje prijaznost vzamejo za znak šibkosti. In to imam jaz največkrat problem. A da si preveč prijazen? Jaz sem prijazen, jaz sem že kot človek, nasploh sem prijazen. A se ti zdi? Ja, dosti sem prijazen, dobro, pusti to, da sem ciničen, da znam biti sarkastičen. Okej, okay, v redu. Pač, ampak tako, nasploh sem, zdaj govorimo o poslu, jaz sem res prijazen človek, vse se da zmeniti in ljudje to dostikrat potem vzamejo kot znak šibkosti. Tako da sem itak, da se mi je zgodilo v življenju, da je kdo hodil po men, pa sem moral to prekinti oziroma je poskušal. Se pravi, pa nehal si biti prijazen. Ne, da neho, ampak z leti dobiš neke izkušnje in tako že lahko pročitaš osebo po dveh stavkih, kako bo hotela komunicirati s tabo in kam te hoče postaviti. Ja. Pač to so pa te izkušnje. A pa pol greš na to sceno. Če je on prijazen do tebe, si ti tudi do njega, če je pa on pezde, si pa ti tudi. Ne, jaz se trudim res biti skozi jaz. Če si ti pezde, ok, v redu, jaz sem še kar naprej prijazen, ampak mi da ne bova sodelovala. In to je to. Okay. Ja. Rečem, joj, ne počutim se. Da bi to delal. In to je to. Ejš, ne moš me pa zdaj prepričevati, da sem zdaj drugače počutil. Dej, tole mi povej. Imam prav fotografijo, ki sem pestvala tvojo prvo hči, ki sem bila pretep na obisku, novim stanovanju, da se spomnim. Zdaj imaš pa še eno hči, pa videla sem tudi v eni reviji, si se tudi malo odprl okrog tega, da ni to kar tako rad ali vse, kak si ti hodil. Ja, tudi govorim. Ampak kako je bilo to? Ker pre ta prvi jaz se spomnim, to je bilo takoj, ko sta si vidva zadala. Ja, to je res, ja. Pri ta drugi, se pa ni parjel. Mi da imamo 7 let razlike, pa nisem hotel imeti 7 let, hotel sem imeti 3-4, ni se parjel. Se o tem tudi govorim v predstavi. Jaz mislim, da sem prvi komik v Sloveniji nasploh, ko sem govoril o tem. Jaz prav posvetim v predstavi 15-20 minut, imam na to temo, kako sem šel dati semena, kako sem šel na pregled. In kako sva delala otroka, kakšne so vse. Čekaj, pa ti je Nataša ti je dala žegn za to, žena tvoja? Nataša da za vse moje tekste, moram seveda njo, če se tekst pač... Čekaj, ne. Ali ne? A greš po žegn nje? Seveda, da grem. Okay. Tisti teksti, ki se tičejo nje, nekaj ona upletena, ja itak, to mož bi to spustil. Ja, vse drugače ne bi živela več skaparec. Pa ne, pa tudi tako, to se gre za nek rešpekt, a veš, jaz govorim o nekih osebnih stvarih, valjda se sem mož prvo ženo pogovor, te gledaj, jaz bi to govoril. Ja, bolj osebno, kakor seks z ženo ne moreš iti. Ja, in jaz imam tega res veliko in ta predstava krize srednjih let je še globija, kakor moška copata. Moška copata je bila tako, bolj je bila taka, obe sta zabavne, enak se ljudje smejo, sam je bila bolj tako. Eš, ta grem pa tako, s parimi temami grem kar tako, kar grem malo globje, kot sem šel par pa moški copati. Tako da to pa moš biti rešpekta do svojega partnerja, da vprašaš. No, pol ratal je, skratka, zdaj. Ratal je, ja. Kaj pa number 3? Po dveh let seksa, kolikor se jaz rad pohecam, to ni bil več seks, to je bil... Ne, nista šla tukaj deleč. To je bil posel. Jaz sem garal za tega otroka. Ta otrok je bil predelan. Pa to je, mi ga nismo naredili, mi smo ga pridelali. To ste šla na une scene, pa temperature, pa ovulacije, pa ure. Kakšna ovulacija? Jaz sem seksu 30 dni na mesec. Nema to ovulacije. To smo ga zalili, kot je rekel moj fotar. Pa ni ni čudno, da ga niste mogli narediti. To je kazal, preveč gaz pritiskal, celo mašino je zalili. To je bilo vse, kar ni... Mislim, gledaj, ti povej, kaj jaz bom rekel, da je to bilo. To po seksu, diži noge, dela se sveče. Vsaka kapalca je štela obaj. O,
V enem momentu sem prišel do točke, da sem rekel ženo, jaz več ne morem, daj ste naredim eno zalogo, pa ti to sprav nekam v skrinjo, pa se maž, pa se maž vsak dan, jaz več ne morem. Tako da, jaz sem res šel prav v detajle in tudi kako sem šel do cemena in vse v tiste čakalnice, kako sem čakal, opisal sem prostor, kako je to vse noto. Ampak da bi bo je pol na konc, recimo velik parov, ko sva se midva lotila, dejansko sem rekla, zdaj se bova lotila, pa imam še čas, da grem na kako potovanje, pa uno, pa tretje, pa je bilo takoj. Ne? Yeah. Ok, ampak vendarle, veliko parov, ki jih poslušam, rečejo, ej, probali smo vse te scene, kot kar si zdaj omenil, pol pa, ko so rekli, mah, pač ne bo, pa je bilo. Tako je bilo pri nama. Mislim, da se prišla do točke, da je bilo tako, gled, ne morala več. In so se vrnila nazaj na čist, čist normalen seks, ki je bilo to, to že zastrupljanje beze, veš. Vse to je res, veš, zahtevno je, no. Se sama veš, mislim, ne vem, a veš, a ne veš, ampak to je bilo, sam gledaš, kdaj bo seks, a je prišla menstruacija, bla, bla. Res je tak en pritisk naredi, da sploh več ne uživaš tako v spolnosti. Vse ti lahko uživaš na začetku, ampak kad ti delaš že en let pa pol, pa se nič ne zgodi, ješ, malo te potem že tako malo. Na psiho ti je vrzi. Ja, itak da ti. In potem, ko sem videl to vse prekilna, ne vem, pol ampak leta pa temu. Ampak Nataši so pa rekli, da je vse v redu. Pa ja, se sem bil jaz tudi v redu, vse so mi dal semena, še pogledal sem jih na televiziji, kaj ti to takoj povežejo s TV-om pod mikroskopom in sem gledal to švigo, rekla, vi ste BP, vi ste tudi BP, gospod. Stres. Stres. Način življenja, prehrana. In ti se nisi spomnil, da bi me poklical, pa bi rekel, Jasmina, imaš zane kakšen adaptogen, kaj da bi to, kaj bilo hitrej, pa tako naprej. A ja, zato, da bi te poklical. O, Madonna, na trenutku sem mislil, da nekaj drugega shvatilo od mene. Ne, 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 ne. Kaj, sem lahko nadomestna mati. Ne, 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 ne. Čeprav to je modern zdaj, veš? Ja, to je modern, ja. A to sta razmišljala? Ne, pa nisem sploh še prišel. Se veš, kako gre prvo, če mi gre tako, pa prideš do umetne oploditve, pa vse naprej. Ja, ne, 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 nisem še tako daleč. Ampak to, veš, to imajo te finte nadomestne. Ja, sem ne vem, če je to v Sloveniji legalno. Ne, pa mislim, da ni. Ukrajina nam je najbližja država. Mislim, da ni. Pa še tam stane 35 do 35 jur. O, vidim, da si se pozanimal. Ja, ja, to pa vse vem, ja. Vse veš? Ja, ja. Ok, v redu, dobro, si to naštimotiral. Ne, enkrat sem slučajen, ker je Ronaldo ima tako, pač mamico, se veš, Ronaldo, ta fuzbaler, on ima tako otroke, dobro, z nadomestno mati. In pa smo se enkrat tako nekaj pogovarjali s prijatelji. A z Ronaldom? Ne z Ronaldom, ampak z našimi prijatelji. In pa smo rekli, da gremo pogooglati se, to sploh da. In dejansko, najbližja nam država je Ukrajina. Drugače se nikjer ne da. Razen, če se tako dva frenda zmenta, da imeli. To bo posel prihodnosti, veš? Ja, jaz, meni se to zdi tako res škoda, da tega ni več. Če so ženske pripravljene dobiti 20 tisoč, 30 tisoč evrov za to, da je 9 mesecev noseče, meni se to sploh ne zdi sporno. Pač ti, da semena jajca ta cek in ona je sam pečica po domač povejen. Ja, sam čustveno to po moje ni easy. Jaz sem... Če tako pogledaš, če ne bi bil tvoj otrok, če sam veš, da sam noso, vse to ni tvoj otrok, ti ga sam Franko, futraš. Franko, ti si dec, jaz sem ženska, drugač gledava na te stvari. A ste nadomestna mati, je to bro? Ne, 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 okay. Ne kršim na črnem trgu. Okay. Poslušaj, imam še en tale iz vseh zate, kar se tiče za dvig libida in spolnosti. Ti bo prav prišlo? Ja, ne vem. No, boš videl. Te bomo pogledati. Kolik v primeru, ko je moški izpostavljen stresom. Stresi, ki pač spremljajo sodoben način življenja, vsega, so pravzaprav eden najbolj pogostih vzrokov za zmanjšan libido pri moških in pri ženskah. Pri moških toliko bolj, ker moški je vendar mačo. In ko začne popuščati, torej zaradi negativnega učinka stresov, priporočam eleuterokok, ker hitro adaptira telo, na novo nastale okoliščine in pravzaprav spostavi normalne biokemijske procese v organizmu. Pri moških, ki ne le, da so podvrženi stresu, ampak imajo tudi sindrom pregorelosti, brezvoljnosti, depresije, izčrpanosti in morda tudi že kakšne druge zdravstvene težave, predvsem pa ob pomankanju ali pa zmanjšani spolni želji, tudi nasploh pomankano, zmanjšano željo po življenju, priporočam rožni koren. Rožni, zlati rožni koren? Ker deluje hitro in zlasti takrat, kadar potrebujemo hitro spodbudo, to pomeni, lahko je to nekaj minut, 15 minut,
pred nameravanim spolnim odnosom. Tretja stvar, olje altajske princese, pa pri tistih moških, ki želijo svoj libido usmeriti v nadaljevanje vrste, torej s tem, da olje pijeta oba. Aha, piška nisi vedel tega prej. Ja, veš, da res nisem vedel. Mislim, nisi se spolno name. Ja, sorry, če bi se spolno name med tem, kad delam otroka, pa bilo nekaj narobe s celo mojo vezo ženo, ne? Ja, to bi pa res bilo, ja. Ko svi cikli, da se prijeli, ne, samo veš, da sem se spolno na Jasmino. Čist bi bila nadušena, to je čist mi. Ne bi šlo čest. In kakšno je življenje z dvemi? Naporno, zelo, zelo. Jedan kon jedan, dva kon deset. Res? Moram priznati, da kad ta mala, ki je prišla, to je razpad sistema. Eš, imaš neki postalono se in tata drugo tok je to vse rasturil. In šele zdaj se počas pobirava. Res je velika razlika. Ne vem, mogoče tudi to, kaj je razlika med otrokama že velika, mogoče, če bi, ne vem, 3-4 leta bilo razlike, da bilo drugače, ampak jaz priznam, to je bilo wow. Prav ženo sva se zafrkavala, izda, če sva se prvom skozi kregala, sva bila prav drugom na robu ločitve, koliko je bilo tega fajta. To sem ti pa ful hvaležna. Ja. A veš, da sem se zanj spomnila na te, ki si rekel, Jasmina, ko boš dobila otroka, zveza bo šla malo dol. Slabš, to bo malo popešal. Jo, to se morajo vsi pripraviti. Veš, ljudje so ful pametni in radi pametujejo. Hkrati pa to, kar jaz govorim, na moji strani je statistika. Veš, koliko ljudi je ločenih in ponovati zdaj tako, ko imajo mehne otroke, a veš, ja, ki ne more več držati, bla, bla, bla. Valjda, ja, da ne moš več držati, ker razpadaš. Veš, te otroci res jih moš, resno jih moš imati in kako oni resno vplivajo na vezo in ti se moš res pripraviti. Jaz vsakmo pravim, to je k maraton, ti ne moš jet laufati, če nisi umsko pripravljen in fizično, ti se moš pripraviti. Ajde, dej, pripravi me, kva moram tako vedeti. Tako neče pripravljena, neč, bodi čim bolj skolirana, stanovanje ne bo razmetano, sekire se za malenkosti, ne pa seksa ne bo. Saj ne toliko, dobro, to zdaj odvisno na tebe, neprespane noči, nervoza, živčnost. Ampak drugač pa tudi je lušno. Vse, otroci pa vse vrnejo. Tako neprepričljivo mi deluješ zdaj, no. Ne, se res vse vrnejo. Sam ja, pa zakaj jaz pol hotel druga, če bi si imel tak kaos že pri prvem? Zato, s to, kar sem... Ne, pri prvemu ni bil tak kaos. Pri prvemu je bilo naporno, ampak tato drug... Pa zato stoka, glej, se veš, kako je v življenju. Če se hoš imeti lepo, tudi moš včasih malo potrpeti. Ne more biti vse sam lepo in no, čudovito. No, zaprav je vreden. Ja, itak da je vreden. Jaz ne bi nikoli zamenil, jaz bi šel danes isto narediti. Okay. Pač to je, to ti kako priješ na fitness. A veš, ne da se ti prijeti noter v telovadnico, ko greš pa ven, si pa ven zadovoljen. A karto si že skenzlo, ko si se šopal do škodo na fitness, pa pol nisi. Ja, res je, da ne hodim zdaj, ampak zdaj začel. Ja, zdaj pa boš res. Tako da je naporno, ja, kar se vidi pri parih. Vse pogledaj, koliko je ločitev. Školiko ja, je folk okrog mene, kaj pa 40-ih že ločen. No, vidiš, najboljš, da pridejo na tvojo predstavo kriza srednjih let, pa da vidijo, da niso sami v teh težavah in problemih, ki jih imajo. Odlično. Evo, v oddaji Klepet ob kavi veliko krat spoznavate šamane, zdravilce, zdravnike, ampak mogoče bo pa najbolj zdravilna ravno ena prava doza smeha. V oddaji nam včasih zmanjka časa, zato organiziramo predavanja, delavnice, izlete. Preverimo, kaj je aktualno. Edino predavanje, na katerem je nor tisti, ki še vedno misli, da nezemljani ne obstajajo, da smo sami. Pogovor o vesoljskih bazah, skritih sistemih, civilizacijah, pomembnejših dogodkih, ki se dogajajo prav zdaj in drugih stvareh, ki jih ne najdete na nobeni strani v nobeni knjigi, saj je Matjaž v direktni telepatski povezavi z višjimi biti in je izbran, da posreduje skrite informacije. Podpora nosečnici strani bodočih dedkov in babic. Odgovornost in vloga babic ter dedkov v prihodu vnuka, kje je tista meja med usiljevanjem pomoči in dejanske pomoči mladi družinici, pa tudi pravila pri vzgoji doma in pri starih starših. Največje pasti ob prihodu prvih vnukov in vnukin in najlepše darila na predavanju 18. januarja. Preden se odpravim na porodniško, pa konec januarja še zadnji vikend za dušo v čudovitem Strunjano, kjer je res, res močna energija. Tokratni vikend za dušo bo namenjen hormonom in pomlajevanju. Cel vikend v čudovitem Strunjano
vikenda za dušo res nekaj posebnega. Več informacij pa na www.klepetobkavi.si ali pa kar na 026200230. A ja, pa na vse dogodke se je treba seveda prej prijaviti. Veselimo se druženja z vami, da se ne gledamo sam prek ekranov.